Pozdravljeni na našem srečanju, ko nam bo predaval kolega Marko Zajc z izpisanim naslovom in problematiko. Marko je specialist, ko bomo se bomo naredili tudi kaj novega, občutno zelo tvega, tako da ti predajam besedo. Najlepša hvala, hvala za povabilo. Tudi kot delovni član tega UDA sem vseeno in sem še zlasti za to vesel, da lahko UDA, zveze, ne zveze, zgodovinske društvo Ljubljana sem vesel, da se vidite. In da bom lahko predaval meni ljubo temo, ki je v osnovi stranski produkt nekega projekta, ki smo ga imeli pred nekaj leti in to je bil projekt Omenjenka, kjer sem pa poskušal dosti na tak način povezati tak bolj muzeični način povezati več perspektiv na menjo reko. Jaz se vam mogoče, ne vem, če se je potrebno upravičiti dan danes, ki je, smo vsi usmerjeni v to, kako moramo imeti lepo predstavitve in naprej. Jaz bom večinoma bral, jaz bom kaj povedal, pripravil sem tudi prezentacijo, in pa še nekaj vas opozarjam, nisem natančno ugotavljal, koliko časa bo trajalo, tako da. Enkrat ravno v tem prostoru sem mislil, da bi imel 20 minut, pa sem na koncu imel 50 in tako da me lahko kar svobodno ustavljal, če nekaj bolje, še zlasti še našega večera in našega družba. Mogoče ne bom takoj začel s korpo, ampak bom začel kar z mejnimi rekami. Kot veste, so mejne reke različne. Imajo lahko različne dimenzije, imajo lahko različne pomene. Lahko so velike in pomembne, recimo Donava, tukaj sem dal sliko ožine Donave v Črnjanki, ki je tudi mejna reka za Dunjo, Srbijo in Romunijo. Ali pa nekatere niso tako ogromne, ampak so vseeno pomembne, kot recimo Rio Grande, med mejna reka med Združenimi državami Amerike in Mehiko, za katero je pa značilno, ki je pomembno tudi zato, ki je tudi en izmed primerov, kako se te mejne zadeve med različnimi državami mejne reke urejajo. Samo kratek ekskurs, obstaja Mednarodna komisija za meje in vode med Združenimi državami Amerike in Mehiko, bilateralna komisija, ki ureja mejne zadeve na tem področju. In ti, ki poključujejo tudi dosti vodnega gospodarstva, premikanje, utrjevanje brežin in tako naprej, mogoče kaj več naprej. Druge, bom kasneje kaj več o tem povedal, druge mejne reke pa so lahko zelo majhne, kot recimo Čebranka, ki je ona tako brl potegne ven in imajo predvsem razmejevalno funkcijo v dolgem zgodovinskem trajanju, recimo Čebranka je že meja, tudi z meja Kranjske. So pa meje na rekah izredno izrazito nestabilne. Sicer nisem geograf, ampak se vseeno spodobi, da nekaj rečemo tudi o tem razmejevanju v praksi. Običajno potekajo po najnižji nadmorski višini rečne doline in to je ta rek, se temu reče. Torej po najglobljem kanalu reke, vendar ne vedno, ne povsod, nekatere meje sledijo rečnemu bregu, sredinski črti meje med dvema bregovama, linijama, ki so potegnjene med rečnimi vrati in tako naprej. Lahko se države dogovorijo za več principov urejanja meja. Do sprememb prihaja tudi v primeru določenih meja na rekah. Erozija lahko spremeni bregove, sredinsko črto ali tal brek v korist ene ali druge. Kot vidite, je štartnici pravi tal brek odstanovali, da vleče na eno kljub na desni ali na levi. Prosim, pa kasneje, če imate kaj vprašanje o tem, rajše pokujete, ne meni vprašati, ker niso kaj vprašali. Ampak toliko porabim kot nekdo, ki se ukvarja tudi za poljsko zgodovino, da je to pomemben način, da vprašanje je, kako to razmejitev v praksi izvesti. To je način, ki nam uporabi.
Torej, v zdravorazumskih predstavah mene, rekel, se rečno studen mene črta nekako ujema. Ne? Mi rečemo, mene reka s Hrvaško, Mura, mene reka s Hrvaško, mene reka Rio Grande. V pokrajnem kartografskih predstavitvah pa so med njimi lahko velike razlike. Med elementom ovlada medsebojno razmerje, mejna črta je običajno določena na podlagi rečne struge, poleg tega pa lahko tudi mejna črta povratno vpliva na rečno strugo, o tem bodo kasneje nekaj rekel. Zaradi meandriranja reke in erozije se pa seveda reka ne drži tiste struge, ki so jo kartografi in geodeti v nekem določenem trenutku ujeli. V določenem. In zakaj? Zato odgovor je preprost, reke so naravni pojavi z lastno dinamiko, ki jo ljudje nikoli ne morejo vsem nadzorovati. Mejne reke pa so družbeni in politični koncepti, ki jih lepimo dobesedno na te naravne reke. Mejna reka je tudi družbeno dejstvo, vendar je bistveno določa ta naravna reka. Zaradi teh naravnih ličnih procesov pa mejne reke v bistvu imajo svoje lastno življenje in govorijo same za sebe, ima pa njihovo aktivnost pri povratu nazaj kot družbene posledice. Kolpa. Spet nekaj geografskih podatkov. Kolpa, to je, na prvi slika je izvir Kolpa pod Risnjakom, potem je Sotoče, Čabranke in Kolpe, Kolpa v Plevnici in ustje Kolpe oziroma izvir Kolpe pri Sisku, pri ostali grad Sisa, ima čudovita. Čudoviti pesaž, najlepši v Sisku, ki mi ni ravno privlačno mesto, je tukaj izvil Kolpov Sava. Skratka je, pripada Črnomorskemu povodje, desni pritok Save, dinarsko-snežni, dežno-snežni rečni režim ima in spada tudi med kraške reke. Značilno zanje je, da v kanjonu prečka visoko kraško planoto Gotemiško goro in nizek kraški ravnik Belo krajine. Ker je gladina kraške vode v plitvem krasu Bele krajine blizu površja, so nižji deli zemljišča v Kolpi vsako leto poplavljeni. To je pomembno tudi za našo temo kasneje. Dolga je 292, kot sem napisal, kilometrov, od tega je na 118 kilometrih slovensko-hrvaška mejna reka, izvira na Hrvaškem, postane slovensko-hrvaška mejna reka in potem spet gre na Hrvaška. Od Sotoče s Čabranko pri Osilnici Kolpa pa to Gribel Beli krajini teče po relativno ozki dolini, kjer je obrekile mesto na nekoliko širšena plavna ravnica, recimo pri Brodu na Kopi pa tudi pol Dobinice, je nekaj. Beli krajini pa teče po obrobju nizkega kraškega ravnika, kot smo že rekli, poleg Lahinje z Dobičico, to so dva pritoka, pa dobiva vodo le iz izvira tih ustrugi, ker je, kot smo rekli, ta Bela krajina je neka bolj krajša ravnica. Toliko o geografiji in to, da vemo, kje smo, kako smo. Zdaj pa lahko gremo na zgodovino. To je Kolpa na Florjančičevem zemljevidu iz leta 1744, ki je že tukaj označena kot mejna reka med Kranjsko in Habsburškimi debnimi deželami in provincialno Hrvaško, in tudi vojno krajino, provincialno Hrvaško in Pogorsko. V 19. stoletju je Kolpa pač razmejevala v 18. in 19. stoletju to že prej, ampak jaz bom šla to s tem obdobjem, je razmejevala pač Kranjsko od provincialne Hrvaške, skratka ta notranji avstrijski del od ogrskega dela. V 19. stoletju je bilo več sprememb, kjer je mej reka Kolpa izgubila status mejne reke. Leta, kot veste, leta 1809 se ustanovijo Ilirske province, takrat se ta status mejne reke izgubi. Tako stanje pa je tudi prva leta po avstrijski zasedbi, kajti kot gotovo veste, leta 1816 je bilo ustanovljeno Ilirsko kraljestvo, ki pa nikoli zares ni zaživelo kot posebno upravna enota, še najbolj na začetku, z prvih letih, do leta 1822, ko je cesar Franc zaradi ogrskih pritiskov Ilirsko-Hrvaško dokončno vrnil ogrski oziroma hrvaški.
Med krajinskim in inicijalno Hrvaško se je pa spet pojavila upravljena nekrična meja z Lipicami in celinskimi uradi, kot je bilo to prej. Mogoče še ena posebnost, ki je trajala celo 19. stoletje, v bistvu najbolj do leta 1881, čeprav je bila reka Kolpa meni status, ko je na celotnem današnjem odseku sodobne mene Kolpe, pa ni razmejevala zgolj Hrvaške in Krajinske, zaradi Marjendolske enklave vojne krajine ob okljuku Kolpe, ljugovzhodno in ljugozahodno Belgike, je do leta 1881 v nekaj kilometrih razmejevala tudi ozemlje vojne oblasti, vojne krajine, od provincijalne Hrvaške. Po letu 1881 na tem odseku ni imela statusa, ravno na tem odseku ni imela statusa mejne reke. To so te belokranjske, tri belokranjske pravoslavne vasi. Niso vse pravoslavne vasi noter v dveh okviru vojne krajine. So Milič, Pavlovič in Marjendol in so pripadajočim zasedki. Bojanci so pa že takrat bili na Krajinskem. Kot lepa zabavna zadeva je ena mala enklava Kranjske, še znotraj male enklave vojne krajine in to so Žuniči, ki so čisto vpljubili na samem potluku Kolpe. Gre pa seveda to za, to si najmo zmiroviti, druge vojaške izmere iz prve polovice 19. stoletja. Poleg že omenjenih sprememb v začetku 19. stoletja, zaradi napoleonskih vojn je narava meje na Kolpi doživljala dve večji spremembi. Življenje na štajersko-krajinsko-hrvaški meji pred marčni dobi zaznamovala predvsem carinska meja med ogrskimi in ostalimi deli monarhije. Čeprav po letu 1822 so bile mitnice med avstrijskimi državami počasi odpravljene, pa je tukaj ta carinska meja obstala. Po letu 1836 recimo so bili splošni pogoji prometa čez mejo določeni s posebnim monopolnim redom, ki nam tudi odkriva, kako je razmejevanje na Kolpi potekalo v praksi. Recimo, za blago ni bilo potrebno imeti posebna dovoljenja, razen za predmete državnega monopola, kot so kuhinska sol, tobak in slodnik. Za popotnike, ki so imeli tuj tobak za osebno uporabo, ga je bilo dovoljeno prenesti brez posebnega dovoljenja za 5 dunajskih funtov in to je bilo približno 2,8 kg. To se je meni zdelo zelo dosti in sem danes še enkrat šel preverjati, koliko je dunajski funt in še enkrat monopolni red in ugotovil, da dejansko se nisem zamotil. 2,5 ali 2,8 kg tobaka je nekaj tobaka. Tako so pojšele tih otapci imeli velike količine. Ampak o tem, nažalost, je dosti več ne vem. Zanimive so recimo izjemne situacije, v katerih je lahko potekal promet po stranskih cestah skozi mejno črto. Živo živino je bilo dovoljeno spraviti čez mejo na pašo ali zaradi upravljanja kmečkih del pod pogojem, da se je živo živino isti dan privedlo nazaj. Transport blaga preko meje pa ni smel potekati pred sončnim vzhodom in po sončnem zahodu. Jasno, tobak, ker je bil tobak tam od leta 1690 v avstrijskih deželah monopol, v ogrskih pa ne, je bil ogrski zaradi tega seveda občutno cenejši. Zaradi prepovedi je lahko potrošnik dobil ogrski tobak v slovenskih deželah samo s pomočjo nelegalnega posrednika, tihotapca. Ta posel pa je cvetel vse do srede 50-ih let 19. stoletja, ko je bila carinska meja v času Bachovega absolutizma dokončno odpravljena in prišlo do nekega poenotenja državnega prostora, tedanjega avstrijskega cesarstva. Financari, najbolj prepričljivo je to opisal Josip Jurčič v svojem delu Tihotapci. Financari pa niso imeli samo postojanke v meji, ampak tako kot ne vem, italijanski financari so lahko tudi hodili okoli in preverjali. Tudi še kasneje, tako da finančna policija je tukaj iskala tihotapce in dojevali so se legende, ki je mladi Jurčič doma na Goljavi za sebe poslušal in kasneje tudi zapisal. Druga večja sprememba pa se je zgodila nekoliko kasneje,
pa je bila odgovorna uvedba državnega dualizma leta 1867, kol pa je posledočevala dve samostojni državni polovici, ki sta bila povezana samo skupno zunanje politike, financami in vojsko. Na Dunaju so seveda poleg tega, da je šlo za neko tvorbo sui generis, ki je bila v bistvu katera sta oba partnerja v tej zvezi sta gledala na zvezo malo drugače. Na Dunaju so recimo to državo, dualistično državo imeli za kot zvezno državo, kot nadaljevanje nekdanjega avstrijskega cesarstva. Skupne institucije nam bi dokazovali državno enotnost in zato so bile zelo pomembne za Dunaj. Jasno, ogrska stran pa je v skupnih institucijah, ki je zgolj rezultat svobodne volje dveh suverenih držav in ki skupno urejata določene zadeve. Tudi besedila sporazuma Ausgleichen nista bila ista. Ta državna ločenost je imela tudi na meji dost praktične posledice. Recimo, ena izmed njih je bilo šolstvo, kot je zapisal sorodnik slovenskega naroda leta 1870 Josip Jurčič. V znamenitem članku Slovenci in Hrvati je Hrvaška onstven Kolpe z dualizmom postala za Slovence tujina, kajti po dualizmu so prenehale migracije povezane s šolstvom, ki so prej relativno močne. Se po tem datumu ogrske izobraževalne ustanove niso bile veljavne v avstrijskem delu monarhije in brat, oziroma trebno delati zelo težke diferencialne izpite. O tem razmejevanju konkretno in dualistično mogoče nekaj več kasneje v ekonomskem smislu. Sedaj pa mogoče nekaj besed o Kolpi kot elementu ideološkega povezovanja med dvema nacionalnimi gibanjima. Časopis Slovenski narod, ki sem ga izbral tukaj za neko analizo, je zaradi trajnosti internacionalistične in tudi liberalne usmerjenosti primeren za historično analizo omenjene reke Kolpe v dolgem trajanju. In zakaj? Zato, ker je slovenski narod postal nekaj, kot časopis nekaj stalnost in tako lahko ribarimo za pomembnimi reke Kolpe čez naši čas. Slovenski narod so ustanovili liberalni usmerjeni slovenski narodnjaki, ki so poskušali v obdobju po uvedbi dualistične ureditve in po uvedbi tudi sprejetja decembrske ustave razvijati aktivno slovensko politiko v razmerah habsburškega parlamentarizma. Postal je prvi trajni slovenski trajni politični časopis, ki je le 4 leta po nastanku postal tudi prvi slovenski dnevnik, to da je slovenski ni bil samo slovenski po jeziku, ampak tudi po nacionalni usmerjenosti. Zdaj, Kolpa, podobno kot Sotla, nastanek slovenskega naroda ni bila zgolj lastno ime za reko, ampak predvsem simbol naravne meje med Slovenci in Hrvati. Pojavljala se je tudi v članki, ki samo reko niso imeli nobene povezave. Sintagma onstran Kolpe je preprosto pomenila hrvaško ozemlje. To opredeljevanje s pomočjo mejne reke pa ni bilo vrednostno neutralno. Slovanstvo in jugoslovanstvo sta bila integralni del tedanje slovenske nacionalne ideologije. V slovenskem vrednostnem sistemu tistega časa je Kolpa meja, ki je in ki ni, ki povezuje in ki ločuje, oziroma meja, ki bolj povezuje kot ločuje. Hrvati in južni Slovani nasploh so bili obravnavani kot zavezniki in kot bratje po krvi. Meja na Kolpi so obravnavani v obdobju, liberalni časopisi praviloma obravnavani kot nepotrebno nadlogo in pomerno srednjeslovansko povezovanje. Žalostna usoda, citiram, žalostna usoda je na Kolpi in Sotli naredila močan jez, je zapisal slovenski narod julija 1878. Ter s tem razdvojila najbližje si brate od dva, češ da različna naroda. Zgodovina nas uči, da ni sile, ktera bi narode bolj razločevala, nego li državna meja. Konec. Za ustvarjalce slovenskega naroda je bila ta razdvojevalna sila šibkejša kot povezovanje element. Začasni urednik časopisa Ivan Tavčar je leta 1880 v Zagrebu zatrdil,
da mu vedno, ko prestopi reko Kolpo, začne biti srce hitreje. Saj je prestopil mejo svoje božje domovine in prišel v hišo gostoljubnega brata po krvi, ki živi zaradi hrvaške avtonomije v svobodnejših razmerah. Tako kot Sotla, tudi Kolpa ni bila zgolj simbolna meja s Hrvati. Bila je prostor, kjer se je slovenstvo srečevalo z jugoslovanstvom. Včasih dobesedno. Ko so v Vinici slovenski narodnjaki oktobra 1891 slavnostno odpirali čitalnico, se je prireditve udeležila tudi obsežna hrvaška delegacija. Na dan slovesnosti so organizatorji spremljali črnomaljske mestne godbe, pričakali hrvaške goste kar na mostu na Kolpi. Citat. Na sredini mosta, kjer meji Kolpa, Hrvatsko od Kranjske, pozdravljajo slovenska društva Brate Hrvate. Jugoslovanski navdušenci pri slovenskih narodov so recimo leta 1898 popisali običajen izlet hrvaških turistov na krajinsko stran Kolpe kot manifestacijo jugoslovanske solidarnosti. Kajti, hrvaški gosti, ki so prišli na krajinsko stran Ščovni, naj bi v slovensko čast predevali zbolj slovenske pesme. Ampak meja pa seveda ni samo simbol in ideologija, je realna. Bližina reke od ljudi terje določene aktivnosti. Dejstvo, da je reka mejna, dodatno zaplete izvajanje teh aktivnosti. Kdo ima pristojnosti do posega? Kdo financira dejavnosti? Kdo jih izvaja? Izvajanje aktivnosti terje komunikacijo in ustvarjanje med dvema entitetama. Zaradi težav z uskladitvijo in financiranjem del, pa oblasti na obeh strani meje pogosto zadočujejo z deli na škodo obmejnega prebivalstva. Deželni poslanec Savinšek, Savinšek v Slovenskem, sicer medliški posestnik in tedaj takrat pripadnik nemške ustavoverne stranke, je 4. decembra 1872 v Kranjskem deželnem zboru naslovil na vlado interpelacijo glede gradnje mostu na Kolpi. Savinšek je vladi predstavil slabe prometne povezave Bele krajine s Hrvaško. Edini most, ki je povezoval hrvaški in krajinski breg reke Kolpe, je stal pri Metliki. Od Metlike naprej v smeri toka reke Kolpe po dolžini, kot pravi on, 11 milijonov metrov mostu. Hrvaški posestniki so sicer pri Metlikah in Vinici uvedli, kot je napisal, reko primitivno urejeni brod, ki je na voljo vsem, ki prečkajo reko. Vendar ta brod ni bil pritrjen žicam in ga je v visokih podatkih odnesla reka. Za Vinico je ta odrezanost od Hrvaške še toliko bolj boleča, ker se v neposrednji bližini na hrvaški strani nahaja prometna povezava med Karlovcem in reko, do katere imajo Viničani, če lahko pridejo čez Kolpo, 20 minut. Omenjena cesta je za prodajanje viniških produktov, pravi Savinšek, ključnega pomena. Karlovec, kjer je vsak teden poteka neki živinski sejem, lahko Vinčani dosežejo živino v 4 urah, pod pogojem, da lahko prečkajo reko pri Vinici. V primeru visokih podatkov ni mogoče, takrat potrebujejo do Karlovca več kot 9 ur. Obenem je Savinšek upozoril, da imajo brod pri Vinici in Griblja posesti hrvaški lastnik in da lahko Belokranjci prečkajo Kolpo zgolj z njihovim dovoljenjem. Zato je Savinšek prosil vlado na Dunaju, da naj se prične pogajati s hrvaško vlado glede premestitve Kolpe pri Triglja in Vinice. No, zastavljeni infrastrukturni projekt pa je seveda zahteval svoj čas. Sledila so pogajanja s hrvaško stranjo, ki so se izvajala preko Dunaja, in oktobra 1881 so krajinski državni poslanci potrdili finančno udeležbo pri projektu. Zanimivo je, da je hrvaška stran prevzela večino stroškov gradnje. Od nekaj manj kot 40 tisoč goldinarjev, kolikor je bila ocenjena gradnja, je hrvaška prispevala kar 25 tisoč goldinarjev. Medtem, ko je krajinski deželni odbor namenil izgradnji mostu zgolj 7 tisoč goldinarjev. Ostala sredstva 8 tisoč ne bi prispevala do lokalne skupnosti. Krajinski deželni poslanci so razmišljali, da bi dali most v najem pri podjetniku, ki bi nekaj let pogledal most njima. To opcijo so kasneje zavrnili kot dražjo, glede na to, da gre za revno področje, bi si prebivalci mostu težko
Pivšči. 125 metrov dolg most čez Kolpo pri Vinici je bil slovesno blagosloven 15. oktobra 1885. Temelje so položili že leta 1883, vendar je slabo delo oviralo gradnjo. Gradnjo so zaupali hrvaškemu podjetniku, delo je vodil hrvaški strokovnjak, sodeloval pa je tudi kranjski inženir. Slovenski narod piše, da je bil najbolj zaslužen za izgradnjo mostu ugledni moščan J. domačin J. Stegar, ki je zauzeto lobiral za most tako v Ljubljani kot v Karlovcu in Zagrebu. Ne glede na želje kranjskih poslancev, po mostu ni bilo mogoče dokončati brez udeležbe mogočih uporabnikov. Obirne mostnine so oddali v najem za 3 leta. Že omenjeni dobrotnik Stariha pa je ob otvoritvi mostu poznali, da je do začetka leta 1886 plačal uporabo mostu za ljudstvo iz lastnega žepa. Sicer tukaj ne omenjajo, ampak domnevamo lahko, da je ta Stariha kasneje postal tudi zakupnik. Zdaj, mislim, je postal tudi pravljalec mostu, ki je pobiral mostnino in je na ta način investiral. To je izključno moja špekulacija. Je pa zanimivo poročilo slovenskem narodu o slovesnosti Vinici, ki pa lepo prikazuje, kako se lahko simbolna razsežnost poveže s praktičnimi razlogi. Za slovesnost so most okrasili s kranjske strani s cesarskimi in slovenskimi zastavami, s hrvaške strani pa s kraljevimi ogrskimi in hrvaškimi zastavami. Prijateljstvo med narodoma pa so izrazili z nenavadnim ritualom, ki ga nisem našel v našem koncu, kasneje nikjer. Na slovesnosti je 6 hrvaških in 6 kranjskih mož v znak prijateljstva kadilo z iste pipe. Most je bilo treba seveda v kasnejših letih tudi vzdrževati. Recimo slovenski narod je julija 1902 poročal, da je Kranjska za popravilo mostu obvezana plačati kar 16.440 kron. Večino ne bi plačala lokalna skupnost, kajti konstantno so vprašanja, kdo bo vzdrževal, koliko da lokalna skupnost in koliko da država, koliko da država. Zelo je pomembno, ali je nek most, neka cesta državna, deželna ali lokalna, kar nas pomeni tudi na sodobnost. Kolpo pa je bilo potrebno, kot menjo reko, med obema polovicama premostiti tudi za potrebo železniškega prometa. Bela krajina je bila relativno pomembno izolirana, zato so na Kranjskem prizadevanje za izgradnjo belokranjske železnice se pričela že leta 1864. Za povezavo Novega mesta s Karlovcem so bili zainteresirani tudi na Hrvaškem, prav tako je progo podpiralo vojno ministrstvo zaradi neposredne povezave strateško izpostavljeno Dalmacijo. Progi pa so nasprotovale ogrske oblasti in tržaški gospodarski progi. Izgradnja proge je bila predvsem odvisna od pogajanja med avstrijsko in ogrsko polovico države, spet imamo tudi globalizem. Po pogajanjih med Dunajem in Budimpešto v letih 1906 in 1907 je gradnja belokranjske proge končno dobila zeleno luč, avstrijska stran je pristala na izgradnjo karpatske proge, ogrska pa se je obvezala zgraditi povezavo čez hrvaške ozemlje, od Karlovca in Ogulina do Knina in tako da bi se povezala Dalmacija z tudi preko Dunajske. Po dolgih peripetijah na ravni Dunaj tudi v Pešta in po lokalnih prepirih o natančni trasi proge so pričeli z gradnjo proge aprila 1912. Pomemben del projekta je bil železniški most pri Metliki, ki je bil tudi prebeljal kot neko tehnično čudo. Most je bil dolg 80 metrov, 432 ton težka jeklena konstrukcija, pa je zgradila na 5 opornike, ki sta segala 18 metrov globoko. K sreči so zgodovinarji železnice zelo natančni, da to te stvari zelo. Slovenski narod v gradnji mostu pa ni veliko pisal. Razlog je bil preprost. Poročajo zgolj, da se bo čez Kolpo pri Metliki gradil železniški most in da bo Metliki mejni koridor. Razlog, da niso pisali veliko, je bil preprost, kajti pri prizadevanju za gradnjo proge se še zlasti oblikoval politik Franz Schuklje, ki pa je pred tem
prejšnjih letih iz liberalnega tabora prestopil v katoliški tabor, pravzaprav bi izbredno lepo hodil na svoje pota. In ker je pred prvo svetovno vojno vladala na kranjskem katoliška stranka, liberalni časopis Slovenski narod ni razglašal njihovega velikega uspeha in izgradnje kranjske železnice in povezave s Hrvaško, Slovenci seveda v tem pisu, ki je znesen in misirani. Slovenski narod je jasno predvsem opozarjal, da so katoliški politiki lastijo izgradnjo železnice kot njihovo zaslugo, čeprav naj s tem državnim podjetjem ne bi imeli nobene zveze. Dogajalo pa se je tudi, če že govorimo o teh infrastrukturnih projektih, da sta Kranjska in Hrvaška pričela z odlaževanjem mostu na Kolpi šele takrat, ko so mostovi postali neprehodni. Februarja 1909 so zaprli most na brodu na Kolpi. Citiram, ker je že tako slab, da se lahko v kratkem podere. Nov most ne bi začeli graditi spomladi, stroške pa ne bi si Kranjska in Hrvaška razdelili na pol. Železno-betonski most so res gradili, vendar se je slovenski narod pritoževal, da je napis na mostu tako slabi slovenščini, da tega nihče ne razume. Najverjetneje je pri tem mostu šlo za bivši privatni most, ki so ga Kranjske in Hrvaške oblasti po poročilu slovenskega naroda leta 1881 prevzeli skupno lastnino in vzdrževanje, vendar ga niso uspeli vzdrževati. Čeprav je bila meja na Kolpi prehodna, so pa jo oblasti začasno zaprle zaradi nalezljivih bolezni. Junija 1874 se je dopisnik iz Črnomlja pritoževal, da je v njihovem okraju že dve leti veljavi zapora prometa na Kolpi, čeprav živinske bolezni že davno ni več. Ko se je leta 1879 pojavila bolezen živine na Hrvaškem, so oblasti na Kranjskem določile, da morajo lokalni kmetje sami stražiti v reki Kolpi, da bi preprečili nelegalno trgovanje živino. Straže so določili župani, nadzorovala pa jih je žandarmerija. Že naslednje leto se je ponovno pojavila goveja bolezen na Hrvaškem. Črnomaljsko okrajno varstvo je določilo, da je prestop deželne meje mogoč le preko mostu Metliki in preko broda Vinici, seveda s potrebnimi nakazili. Dokazili. Oblasti so poskušali nadzorovati tudi vodni promet na reki. Ukazali so prikleniti vse čovne in brodove, vesla pa so zasegli občinski predstojniki. Da se živo predstavljam občinske predstojnike, ko gre in pobirajo vesla. Ko je leto 1886 na Hrvaškem izbruhnila kolera, so kranjske oblasti prepovedale udeležbo Hrvatov na cerkvenem praznovanju v znanem romarskem središču v Trifari pri Metliki. Čeprav je dualistični sporazum iz leta 1867 potrdil odpravo notranjih carin, kar naj bi spodbudilo svobodno trgovino med avstrijskim in romarskim delom države, pa blagovni promet med državnimi polovicami ni potekel povsem svobodno. Še zlasti Ogrska se je pogosto posluževala netarifnih konkurenčnih ovir, da bi zaščitila lastno gospodarstvo. Mehanizmi za oviranje svobodne trgovine med Cinskim in Transilvanijo so bili raznoliki. Različne tranzitne dajatve, železniške tarife, prepovedi uvoza, inovativna uporaba predpisov, državne politike, subvencije in tako naprej. Ti ukrepi so vplivali na cene goblin, podobno kot zaščitne carine. Čeprav to ustrogen in besede seveda niso bile in je veljalo načelo enega gospodarskega postopka. Za nas je to pomembno zato, ker je meja na reki Kolpi lahko pomenila tudi mejo med različnimi cenami dobrin ali mejo med opravljanjem, ali je postala tudi meja opravljanjem določenega posla, ki ga si ga lahko opravljate, ali si ga nisi lahko. O ogrskih povirah za svobodno trgovino na meji s Hrvaškoj poročil tudi slovenski narod. Kranjski vas je Osilnica, v vzhodni Kolpi, so imeli težave zaradi meje na Kolpi leta 1900. Vas je bilo mogoče z vozovi priti samo preko hrvaškega ozemlja. Ko je ogrska vlada leta 1900 napovedala prepoved uvoza sladkorja v dežele pod ogrsko krono, so v Osilnici ugotavljali, da bodo imeli velike težave. Kaj naj potem napravijo naši trgovci? Odkot naj dobijo sladko?
najbližji kolodvori ležijo tako, da se mora iti po Hrvatske. Naj bi trgovci nosijo na hrbtu sladkor iz Kočevja. Dopisnik je še predlagal, naj se vlada dogovorita za recipročnost. Kranjcem naj se dovoli uporaba Hrvaške, Hrvatom pa uporaba Kranjske ceste. Dve leti kasneje težav še niso rešili. Januarja 1902 je slovenski narod objavil komentar o avstrijski finančni politiki, ki naj bi bila kruta do domačih podjetij. Za vzor bi si morali vzeti ogrsko vlado, ki odkrito ščiti in spodbuja domače gospodarstvo. Za primer je navedel osinico ponovno v Kolpi, ki občasno trpi veliko pomanjkanje. Ogrska uprava s tako krutostjo zahteva od naše strani izpolnjevanje vseh določil, da v občino ne prineseš niti litra piva ali kila sladkorja, če ga prej na ogrskem ne obdavčiš. Če kupi Hrvat na Kranjskem kilogram mesa, mu hrvaški finančni stražniki meso vzamejo in ga vržejo v vodo. Ne glede na mejni status, pa je bila reka predvsem naravni fenomen, kot sem že rekel, zlasti dinamika. Reka je seveda lahko tudi nevarna. Čeprav Kolpa ne velja za reko, ki veliko poplavlja, pa je na nekaterih mestih redno prestopala bregove. Tako je recimo v začetku septembra 1884 Kolpa poplavila polje pri Metliki, ravno takrat, ko so kmeti pokosili travo za krmo živine, kar je nekaj zaučilo veliko škode. Seveda je Kolpa lahko tudi življenjsko nevarno. Poleti 1873 so pri slovenskem narodu ugotavili, da je vroče poletje mnoge prepričalo v kopanje. Čeprav je voda zdrava, pa je tudi smrtno nevarna, je pozarjal pisec in naj bi ponovno odnesla nekaj otroka. V utopljencih na Kolpi so kar relativno veliko poročali. Junija 1880 se je v Kolpi utopil zakonski par, ki je se je s čolnom vračal z obiska pri sorodniki na hrvaški strani. Nesreči pa ne bi botroval predvsem alkohol. Leta 1896 je desetletni otrok, pokaj ima potrebovica, zastavo poskušal preplaviti Kolpo in je utonil, in ko so gradili železniški most čez Kolpo, sta se dva delavca proti koncu decembra 1912 utopila v reki. Predloženi čoln s peskom se je prevrnil, delovca pa sta v mrzli vodi utonila, čeprav sta znala plavati. Včasih pa se je nesreča končala srečno. Marca 1875 se je skupina Hrvatic in Hrvatov čoln odpeljala iz hrvaškega brega proti Vinici. Na sredini Kolpe se je predloženi čoln začel potapljati, razen dveh kmetic so si znali plavati, ne da so uspeli rešiti tudi ne plavke. Tukaj je bilo zelo dinamično. Kolpa pa ni bila nevarna samo zaradi lastne dinamike, ampak tudi zaradi človekovega delovanja, ki je bilo večkrat posledica mejnega statusa. Slovenski narod je leta 1875 poročal o dolgem in tragičnem sporu med kranjskimi vinarji ter hrvaškim posestnikom na drugi strani Kolpe. Hrvaški posestnik Dmitrović je leta 1860 s tožbo dosegel, da so oblasti kranjskim mlinarjem hrvaške oblasti prepovedale gojiti ribe za jezo mlina. Poleg tega naj bi omenjeni Dimitrović zahteval koncesijo za gradnjo mlina na hrvaški strani, in to tako, da bi porabil vodno moč kranjskih mlinov. Čeprav mu hrvaške oblasti tega niso dovolile, poroča slovenski narod, je Dimitrović pričel z gradnjo mlina. Hrvaško je raslo, prihajalo do pretekov in grožen smrtjo. Do tragičnih dogodkov pa je prišlo marca 1875, ko so kranjski mlinarji ribarili v Kolpi z dovoljenjem hrvaškega grofa. Nenadoma se je prikazal Dimitrović in začel na njih streljati z revolverjem. Kranjski mlinarji so ga kljub temu obvladali in zbili na tla, maščevanje pa je bilo strašno, besni nasprotniki so ga pretepali, dokler ni mrtev obležal krv. Pomembno je bilo pod tem sporu tudi to, da so poskušali vsi vpleteni v tem sporu reševati preko instanc. Marsikaj se pa ni dalo rešiti za laboralistične debitve, ker bi morali čez drugi in na koncu so zadevo rešili sami, kar so pač jo.
Septembra 1911 se je ob Kolpi zgodil grozljiv mor, ki ga bi lahko predelimo zgolj kot lokalno različico ameriškega linča. Čeprav zločin ni bil povezan z zasmejevanjem v reki, pa je imela Kolpa pri dogajanju pomembno vlogo, kot mene. Po pričevanju dopisnika slovenskega naroda je bila tragedija posledica velikega strahu, ki se je širil med hrvaškim ljudstvom ob Kolpi zaradi skrivnostnih požarov. Med ljudmi so se razširile govorice, da so požigalce poslali Mađari ali pa zavarovalniške družbe. 19. septembra pa so hrvaški kmetje opazili tujca, ki se je sprehajal po poljih ob Kolpi. Ko so ga pričeli loviti, se je pognal bek. Videl je, da mu ne bo uspelo biti. Zato je skočil v reko in plaval na Kranjsko stran. A to ga ni rešil. Hrvatje so kranjskim mlinarjem naročili nekaj plinja. V njega so prišli s čolnom in ga odpeljali na hrvaški breg. Tam so ga zasliševali, pri čemer ne bi prednjačili može, ki so se vrnili iz Amerike. Kot pravi dopisnik. Nesrečnik je trdil, da je Čeh iz Zlate Prage, oče šestih otrok in da ne razume, zakaj so ga prijeli. Povratniki iz Amerike so drhal prepričevali, da razumejo češko in da je tujec požige priznal. Na kar se je pričel nič. Drhal ga je pretepala s palicami, suvala z vojnimi vilami in streljala van z revolverjem. Sodelovalo naj bi več kot 300 ljudi. Pripravili so grmado iz slame in ga še živega zažgali. Dopisnik je bil zgrožen. Citiram. Če sedaj pomislim na tisti kraj, kjer leži umorjeni, mi je grozno prijetala, da se mora to zgoditi, kaj tako nečumanega v 20. stoletju. Čeprav je slovenski narod običajno poudaril, da med Slovenci in Hrvati ni velikih razlik, pa se v tem primeru jasno distanciral od Hrvatov, citiram, samo Kolpa nas deli, pa takšna razlika. Počasi bom prišel zaključka. Kaj smo se lahko potegnemo ven iz teh dosti mozaičnih primerov? Čeprav je Kolpa v obravnavanem obdobju predstavljala pomembno pravno politično mejo med avstrijskim in ogrskim delom monarhije, po časopisu Slovenski narod pa je v časopisu Slovenski narod prevladovala simbolika Kolpe kot reke, ki povezuje dva slovanska zavezniška naroda. Kolpa je voda, družina s krvjo. Bližina reke seveda terja določene aktivnosti, kot so gradnja mostu za cestni promet in za železniški promet. Dejstvo, da je reka mejna, pa dodatno zaplete izvajanje teh aktivnosti. Država je veliko energije vložila tudi v upravljanje razmejevanje v obdobju izbruhov bolezni, ko je poskušala mejo čim bolj zapreti. Če je po eni strani reka dobra naravna vira, pa po drugi strani omogoča tudi skrivne možnosti transporta po vodi. Mejnost reke Kolpe je prišla do izraza tudi v gospodarskem smislu, razlike med zakonodajo avstrijske in ogrske polovice monarhije so ustvarjale ovire ali priložnosti za trgovino. Seveda, poplavljanje Kolpe se je dogajalo ne glede na mejni status reke, vendar so se morale s posledicami poplav soočiti obe entiteti. Čeprav poletno Koper in posledične utopitve v reki nimajo neposredne povezave z mejo, pa smo pri zgodovinski analizi poročen lahko gotovi, da je mejni status reke tudi vplival na nesreče. Recimo, ko so prebivalci bele krajine s čolnom prečkali reko ali ko je prišlo do nesreče pri gradnji mostu. Reka kot naravni pokrajinski element z določenimi gospodarskimi potencijali, recimo mlinarstvo, bogojništvo, je bilo v središču mejnega spora, ki sem ga predstavil. In različne razlage pravic do koriščenja reke so bile seveda povezane tudi z mejnim statusom. Če bi bila ne reka samo na Hrvaškem ali pa samo na Kranjskem, se tega se to ne bi zgodilo, kot se je zgodilo za mora Hrvaškega mina. Akterje, ki so vpleteni v spore, lahko rešijo spore na dva načina, uradno s posredovanjem obeh entitet ali neposredno, brez upoštevanja političnih oblasti. V prvem primeru se morajo soočiti z dolgotrajnostjo postopkov, v drugem primeru pa lahko njihovo reševanje privede tudi na nasilje dejanja.
Sicer pa se v pisanju slovenskega naroda lepo kaže glavno značilnost mejnih rek in to je neločljivo razmerje med mejno reko kot družbenim političnim konceptom in reko kot naravnim pojavom. Mejna reka je fenomen, ki ga določata dve sferi s povsem različnim načinom delovanja. Družbena realnost in realnost narave. Interakcija med obema sferama pa ni preprosta in stvarna, jo pa lahko predelimo v zgodovinskem, samo v zgodovinskem kontekstu. Seveda, mejna reka ni edini fenomen, za katerega to velja, je pa eden izmed bolj očitnih. Prav tako je očitno, da se lahko dvema družbena realnost manifestira skozi naravo. Dejstvo, da poteka meja med dvema entitetama po reki, določa tudi politično in družbeno naravo reke in obratno dejstvo, da ima neka reka mejni status, vpliva tudi na njeno prostorsko realnost. In s tem bi zaključil samo še za izhodišče, da bi današnje stanje. Česa takega hled pač ni bilo. Hvala. Hvala za predavanje. Kot običajno podpiramo debato, razpravo, vprašanja, torej prosim za vprašanja. Izvolite. No, jaz sem okolj bil doma, zato se bom glas. To je zdaj najbolj žalostna slika te zgodovine. Reka Kolpa vse bolj postaja hrvaška in manjska reka. Okolj je ta pravica in morda ne spada to zgodovino, ampak je to ježica, okoljbi se čovnarji vozijo v Hrvaški. Čovni, ki prevažajo razne turiste, in pa skozi reko gledamo, skozi ograjo gledamo. Ta ograja nič ne koristi, ker kdor pribeži par tisoč kilometrov daleč, razdrebi to ograjo in vidi čisto. In nažalost, ravno danes podaljšujejo to ograjo ob reki Kolpi naprej. Hvala vam za te pripombe. Dali ste zelo dobro izhodišče. To, da nas ta ograja omejuje, mi je očitno. Ne? Ampak to, da pa postavili ste ta lokalni kontekst, da smo s to ograjo de facto, čeprav pravno ne, Slovenija prepustila Kolpo uporabi Hrvaški je pač zanimiv moment. Ne? Ker vse skozi tudi v zgodovini je Kolpa res bila tista reka, ki je resnično povezovala. In če ste videli to, vse te zgodbe, vse te spore tudi kažejo na to, da je to soživljenje bilo v Kolpi nujno. Recimo, ko je prebežal tisti nesrečnik, so ga seveda Kranjci vrgli nazaj. Očitno je bil taka navada. Ker večkrat se je dogajalo, to sem pa videl, ko sem raziskoval razmere na Sotli, ki se je dalo še lažje preprečiti, prebrezti. So večkrat, podobno kot v ameriški film, ko iz New Yorka ali bežijo v New Jersey, so neki lopovi pobegnili na eno ali na drugo stran. In potem niso imeli oni pristopnosti. In so bili navajeni, da zagrabijo človek in da pelijo nazaj. To je ena zanimiva zadeva. To, kar je pa danes, je pa zelo, zelo slabo in mislim, da se ne zavedajo, da je to, čeprav ni to zgodovinska tema, da je to, da je rana tega, da je to rana tega bo dolgotrajna. Za nekaj. Mogoče so koristi v mednarodnih politiki, pa kdo bo bolj pameten, kdo bo mogoče, ne vem. Jaz ne bom to sodil, ampak tiste rane, ki ostajajo, so pa rane, ki bodo ostale in odhodili. Ker je, zato bi všeč meni govoriti o mejah, ne samo kot simbolu, ampak kot fizično, ne, je tam. In realno je zdaj na tem, na slovenskem ozemlju, čeprav nekje je nekje sredini Kolpa, Kolpa konc koncev je dosti stabilna reka, primerjavi z Muro, primerjavi z Dravo. Zdaj relativno stabilna struga. Tako da, hvala vam za to pripombo, je zelo cenim, se mi je zelo zelo na mesto in mi je dala me skupiti. Hvala. Dobro, če nimamo vprašanj,
mogoče si jo pomoremo ob kaprici soka, ne, nadaljujemo zunaj, tako da jaz bi se ti zahvalil za tvojo pripoved, če imaš še kaj zapovedati s vsega. Sam upam, da nisem bil pripravo, ker jaz nisem nekaj nikako, tako da imamo še časa za pogovor, lahko tudi drugi neformalni odmiri, če enkrat hvala za tvoje podavanje. Hvala vam, hvala, da ste prišli in upam, da bomo zanimali.